Predstavitev vozila Volkswagen Up letnik 2017 za 32 tisoč prevoženimi kilometri. Vložilnik ter razmet zadaj levo odlično ohranjena. Vložilnik ter razmet zadaj desno v odličnem stanju. Sredinski izključni lanec brez poškodb. Končnik manšeta ter roka levo spredaj odlično ohranjena. Končnik manšeta ter roka desno spredaj v odličnem stanju. Prednji odbijač dobro ohranjen. Pneumatika letnik 2015 z 7 mm profilom. Platišče brez praske. Prag na desni strani brez praske. Odlično ohranjeno platišče, pneumatika 2015 z 7 mm profilom. Zadnji odbijač brez praske. Odlično ohranjeno platišče, pneumatika ima letnik izdelave 2015 ter 7 mm profil. Prag na levi strani brez praske. Odlično ohranjeno platišče. Pneumatika ima 7 mm.